Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Naš tokratni gost je Sašo Vučko, z njim se že kar precej let poznava, še iz tistih kickboksarskih časov, ko sem bil jaz predsednik v klubu na Izlakah, Pondokan kluba Izlake. Si bil ti takrat zelo aktiven še v Pondokan klubu Zagorje kot tekmovalec. Živjo. Zdravo, Igor. Se strineš, ne? Da ostane vane ti. Seveda. Preden greva na kickboks, ki je še vedno del tvojega življenja, greva malce na tvoje otroštvo. Če se malce pošalim, si živel v družini tovornjakarja. Ja, res je. V bistvu živeli smo v Zagorju. Mami je delala pač v tovarni, oče je bil pa voznik tovornjaka. Tako da dejansko je bilo kar nekaj njegove odsotnosti, pa pač potem tudi tempo življenja je šel temu primerno v to smer. No, tvojega očeta Marka smo že enkrat predstavili, kakšno je življenje tovornjakarja. Kakšno pa življenje družine, pa tudi kakšno je bilo tvoje življenje, glede na to, da očeta kar dobršen čas tvojega otroštva ni bilo doma? Ja, res je. Lepo, lepa oddaja je bila predstavitev poklica voznik tovornjaka. Je neka specifika, tudi karakter, moraš biti pravi za tak posel. Seveda se pa veliko krat zgodi, da ostali pa ne vejo, kako je pa dejansko funkcionira sama družina. Ne? Pač mi smo zidali tudi hišo v tem času, seveda se je denar je pritekal, ampak vsa organizacija je bila pa pač na mami. Ne? Tako da dejansko nek tist kvalitetno izkoriščen čas je bil le med vikendi. Vemo, da to je kratek čas. Oče prihajal domov v petek. Seveda, petek zvečer, sobota zjutraj. Velikrat se je zgodilo, da je tudi že nedelo zvečer mogel iti. Tako da je vse povezano s tem. In takrat je bilo zelo kvalitetno, ki je bil doma. Seveda, to je bil en tak prav poseben čas. No. Tudi veselje je bilo vsakič, ki je prišel domov čist. Težko bi nekomu to s par besedami sploh lahko obrazložil, kak so to občutki. Pa seveda tisti težji občutki, ko je pa šel. No, je pa zelo zanimivo, ko je bil on na viaktorju. Tako, ja. Vektor. Tako, prvotno je bil viaktor, pa je bilo pa kasneje združitev. Tako. Takrat si bil tudi ti tam zaposlen, ne? Si začel svojo poklicno pot. Ja. Ampak se je tudi tam zaključila, potem ja, vse precej hudo. Lahko rečem, da je v bistvu bila tudi moja otroška zgodba že prej povezana s tem, seveda posledično, ker je bil oče voznik tovornjaka, bom tudi jaz. No, kasneje skozi to, ker jaz sem velikrat tudi šel z njim na kakšno pot, še prej, ker sem bil v šoli, in me je vedno ta način oziroma te težki tovornjaki so me vedno vlekli. No, ampak me je znal v nekem trenutku, ko sem se odločeval, kako pa naprej, kaj je v življenju početi, me je znal preusmeriti, da ne se mogoče, pa mogoče spustim v logistiko, s tem bom omogočil, da bom doma, lažje si ustvaril družino, bo vse skupaj lažje, hkrati bom pa še vedno v igri, okoli tovornjakov in tega, in teh stvari. Tako da me je usmeril, tudi takoj po osnovni šoli sem šel na prometno šolo, tako da od takrat naprej je bila moja smer pač kristalno začrtana in tudi po končanju srednji šoli sem dobil priložnost ravno tako na aviatorju, prej sem že upravljal počitniška dela, no, pa se je pa ponudila priložnost in sem jo zgrabil, tako da sem v bistvu faks končal potem ob delu. Jaz sem pač viatorju oziroma sodelavcem, ki so bili takrat z mano, zelo hvaležen, ker sem dobil ene take izkušnje od ljudi, ki so to upravljali preko 20 let, ne, da takšnih izkušenj ne moreš dobiti, niti znanja ne moreš dobiti v šoli, ker to je ena taka popotnica. Tako da, čeprav se je potem ta zgodba klavrno končala. Oče je bil celo sindikalist, ne? Tako, sej tudi jaz sem bil. Seveda, borili smo se za neke pravice, ampak pač vidiš, da je nek lobi v ozadju močnejši. Zdaj je mogoče malo drugače razumem, kaj je določen čas pretekel, kaj vidim, kaj se dogaja tudi v Sloveniji.
mogoče razumem, zakaj je bilo temu tako. Pač zgodba je šla svojo pot, ampak jaz si pač rečem, da je bila to neka investicija tudi v mojo prihodnost, tako da ne jemljem tega zdaj pač osebno kot slabo. No, bila je pa pač seveda težki trenutki za veliko zaposlenih. Kar ne vem, ker sta oba ostala brez službe. Ja. Dejansko bila je ena taka anekdota, da v soboto sem se poročil, v nedeljo sem se spočil, v ponedeljek pa nisem šel več v službo. To je bil tisti vikend, tako da, ja. Ste potem spet nadaljevala v skupni firmi, ne? V isti firmi. Ja, jaz sem takrat dobil v Šenčurju pri Nastranu zaposlitev. Oče je takrat delal še tukaj v Zagorju nekaj časa. No, potem pa po parih mesecih pač dobrega voznika je težko dobiti, jaz sem mu pač zgolj predal informacijo in sva spet pristala skupaj. V drugem podjetju. Na Zlakah pri... Ne, to je bilo še v Šenčurju, pri Nastranu. Potem pa po treh letih, pa spet splet okoliščin prinesel tako, da sem jaz dobil zaposlitev tukaj bliže lokalnemu okolju, ko sem jo sprejel v manjšem podjetju Sefratrans iz Orehovice. No, kasneje se je pol tudi oče prestavil sem, tako da zdaj pa zopet sodelujeva. No in če je bil, pa če je v družini oče šef, si zdaj ti njegov šef, ja, na nek način. Tako, ampak se pravim, tukaj mora biti pa kar velike energije, da se te funkcije balansirajo. Ne? Kakšne je tvoje delo? Moje primarno delo je v bistvu disponiranje. To je nek tak izraz, ki v bistvu gre se za iskanje posla, prevozov, koordinacijo med, se pravi, naročili, kje so vozila, da se upravlja čim manj praznih kilometrov, polnih, da se gleda rentabilnost. Potem, konc koncu, treba je tudi spisati račune za upravljene prevoze, izračunati plače voznikov, posel je pa zaključen, ko je denar na računu, tako da paše zraven tudi izterjava. Tako da dejansko, pač, ker je to manjše podjetje, ponavadi v manjših podjetjih ima ena oseba pač več funkcij, tako da dejansko se gre tukaj za cel postopek, od sprejema naročila do končnega nakazila plus vse, kar je vmes. Če prav razumem, se poln tovornjak, natovoren tovornjak nekam dostavi, roba, potem pa se je dobro, da se nazaj spet poln pripelje? Ja, seveda, interes je vsekakor, da so vozila čim manj prazna. Se pravi, da je tovorni prostor čim bolj izkoriščen. Da ni prostega teka. Da ni prostega teka, oziroma kar pri nas pravimo praznih kilometrov. Praznih kilometrov. Tako. In tu pa ti uskočiš. To tako. Je tvoja naloga tudi. Tako. Skozi leta pač sem si ustvaril neko mrežo svojih strank, svojih, lahko rečem, tudi neka prijateljstva, oziroma pač bazo prevozov, iz kje za kam. Zdaj vedno ta stvar, kar se tiče logistike, je izredno živa, nikoli ni isto, zato ni nikoli dolgočasna, vsakič je nekaj novega, če že ne drugega, vemo, da cesta prinese spremembe, ne? Ne moreš planirati res točno, tako da se je treba zelo prilagajati. Vsak dan mora biti zaključen, v tem poslu ni, bomo to jutri, ne? Tukaj je zelo pomembno, da je vsak dan tista obveznost, kjer imaš za upraviti, zaključena. In pa seveda, potem je treba iskati za nazaj povratne naklade oziroma prevoze, je treba pa iskati. Tukaj si lahko malo pomagamo z določeno borzo oziroma z, pač v toliko letih si ustvariš tudi neke kontakte in že iz izkušenj približno veš, kje kaj. Tako. Zanimivo. Zdaj, prej si dejal, da si se včasih z očetom peljal na kakšno furo. Tako. Si tudi kdaj ti njega peljal? Znaš voziti tovornjak? Izpita še nimam. Mogoče se taktično mačken izogibam, ker že tako imam preveč obveznosti, pa bi me mogoče malo preveč premamlo. Drugač pa znam peljati tovornjak, tako da včasih po kakšnem parkingu.
Sicer ti pa ni dolg čas. Jaz te ponavadi opazujem, tudi če spijeva kakšno kavico, da imaš dva telefona. Ja, dva mobilnika. Tako, so to oba in še kaj večjih? Ne, to sta dva telefona. Prvotno je bilo, eden je za privat zadeve, drugi za službene. No, zdaj drugi za službene je obstal, tisti za privat zadeve pa zdaj nekako postal tudi v bistvu telefon, ker se tiče same krajevne skupnosti, ki je pa tudi mogoče tema za malo kasneje. Tako. Nič se nisva rekla o tvoji sestri, Sari. Zdaj, ponavadi je tekmovanje med brati, sestrami. Sta tudi videla bila kaj tekmovalna, oba kickboksera, oba nosilca črnega pasu? Sara ne. Še ni, ne bo verjetno. Ja, nikoli ne reči nikoli. Ja, vedno je neko rivalstvo. Brat, sestra, starejši, mlajši, a ne? Oba reprezentanta tudi svoj čas. Ja, tako. V bistvu ona je kar hitro začela tudi s treningi takoj, se pravi eno leto za mano in se je nekako kar vklopila, tako da me je veselil. Bila je itak vedno in še je tak borben tip, tako da je to pasal. Je pa tako, seveda, tekmovalnost, rivalstvo je bila na način brat, sestra. Vemo vsi, vedno je nekaj. Ampak, kar pa se tiče navzven, pa moram reči, da so bila vedno neka taka ekipa oziroma vedno en za drugega, tako da tudi na treningih je bilo kar veliko takih, bi rekel, pridobivanje izkušenj eden od drugega in obratno. Ne. Tudi pač na tekmah vemo, moraš nuditi vso podporo, tako da sem bil kar vesel, da sva tist del zgodbe dala čez skozi. Zakaj sta se oba, dobro, Sara verjetno zaradi tebe, zakaj si se pa ti odločil za kickboks? Jaz pa se... Da ne za nogomet? Ja, ravno to je zanimivo. V bistvu, jaz sem bil kot otrok, sem bil zelo bronhitičen, imel sem te napade pač, in nisem smel preveč, se v bistvu preveč naprezati zaradi pač bolezni. Tako da v bistvu so neki te ekipni športi, kjer je veliko teka in teh zadev, odpadli. Tako da so mi odsvetovali košarko, nogomet. In potem je v bistvu naenkrat zmanjkalo nekih opcij. No, na kar pa po eni kombinaciji, pač oče je poznal trenerja Alojza Miklavčiča, ki je v Zagorju vodil ta Pondokvan klub. Pripeljal, tako on je dejansko ustanovitelj kluba, se pravi, pripeljal je zvrst borilne veščine Pondokvan v Zagorje, ga tukaj uspešno vodil tudi naprej, no in po nekem tem ključu so mi predlagali, lej, pridi, ne, pač imajo rekreativno, ni nekega hudega naprezanja, lahko pa pač narediš nekaj zase. Ja, jaz takoj, ko sem to videl, pač jim je bilo všeč, res, da sem bil v tistih letih med mlajšimi in med manjšimi, ampak nisem pa opazil tukaj, da bi me, rečemo, moja bolezen, ki je ovirala pri tem. Ravno nasprotno, pač v tem nekih prvih letih avtomatsko pozabiš na neke omejitve, recimo, in sem začel malo tekmovati, ne, tudi zraven. In je kar šlo. Nekaj teh uspehov je na mizi. Ja, tukaj. Ampak to je samo nekaj. To je samo del, ja. Dobro, se moja pot športna je v bistvu zdaj že kar dolga. Sicer tekmovalno pot sem zaključil že dost prej, ker pač nekako ni šlo več. Šola, poklic, med vikendi še tekmovanja. Pa tako je bilo, jaz sem bil vedno med manjšimi, tukaj več se je bilo treba naprezati in potem z raznimi poškodbami ne moreš glih poslovnega sveta voditi, tako kot si želiš. Čeprav kickboksu gre potem, ko si enkrat član, po kilogramih, ampak če imaš 60 kilogramov, nekdo je pa dve glavi večji, je pa glavo večji. Ja, seveda, tudi struktura kosti in vsega, vsak ima različno telo. Ja, vedno sem bil na limitu, pa vedno so bili še vedno večji od mene, tako da, ampak ta pot mi je dala res veliko, no, in poznanstvo in tudi videl sem veliko sveta iz druge perspektive. Največji uspeh, recimo? V bistvu si lahko štejem za največji uspeh, ker v bistvu tretje mesto po Jaksa
Jaksa sistemov, kjer zdaj žal ni več, zdaj je Vako. To je bilo v Celovcu, svetovni pokal. To je to. Ne, to je tale. Tako. Potem seveda Austrian Classic, v Avstriji so vedno močni turnirji. Bila je tudi prva medalja v Velsu, kjer še na lokalnem nivoju nisem uspel nikoli priti niti do tretjega mesta, recimo, ali pa saj do zmage v kakšnem kolu. V Avstriji mi je pa takrat uspela zmaga. No, pa prinesel sem tudi zraven en pokal iz državnega prvenstva. Bilo jih je kar nekaj, no, tako da... Pa tudi za prvo mesto? Za prvo mesto, državni, no, tako, prvak. Državni prvak. Tako si usvojil, glede na to, da nekateri člani kluba so, pa tudi sorodnega kluba na Izlakah, tudi kakšen naslov svetovnega prvaka, evropskega prvaka, kakšno medaljo iz teh največjih tekmovanj, kot reprezentant? Ne, kot reprezentant nisem imel, da bi rekel, nekih večjih uspehov. Kaj pa Sara? Sara je pa v glasbenih formah bila kar zelo visoka. Ne? To je pa tudi nekakšna ljubezen Miklaočiča. Ne? Ja, to je pa njegova ljubezen in tudi njegove zasluge za to so bile res na visokem nivoju, ker to, ko se je on, kako bi rekel, žrtvoval za to, pa dejansko je tudi prebijal led, ker tega v sami Evropi na začetku sploh ni bilo. Ne? To tukaj sploh niso poznali, mi je bilo vse čudno, kaj pa je to. Čeprav vemo, da recimo ostale veščine imajo neke te, recimo tekvan doma, tudi tekmovanje v katak, sicer na malo drugačen način, ampak je to kar taka zanimiva. O zadeva. Glasbi pa sploh. Seveda, sploh. Zdaj si pa še vedno aktivno v klubu, ne? Ja, seveda, zdaj, nedavno je bil mednarodni turnir. Tako, zdaj letos... Ki je vedno tam okrog vseh svetih, ne? Tako, letos je bil že 36. zapored. No, pa tudi letos se je obrnila 20. obletnica, ker sem član kluba, tako da... Zdaj si podeljeval medalje, ne? Ja. Tako, koliko jih je bilo blizu? 450 tekmovalcev? Ja, 420 tekmovalcev. Je bilo pa že kakšno leto prej tudi... Ja, več. Je bilo več. Bilo je že tudi štuble blivo. Bilo je že tudi 600, moram reči, da to je že kar skrajna meja za dvorano. Pa za eno. Tako, se pravi, tako da recimo tole nekje okrog 450 tekmovalcev je nekje sprejemljivo, da lahko brez naprezanja, brez, da lahko tudi imes kakšen odmor, pa da brez težav speleš enodnevni mednarodni turnir. Je pa to kar velik zalogaj, no? Se pravi, že v bistvu pol leta prej potekajo priprave, ampak pač po tukem času zdaj imamo že upeljane neke protokole oziroma neko listo, kaj mora nekdo urediti, tako da dejansko ni zdaj več nekih tistih, a je, a ni, a še kaj manjka, vsak ima svoje delo in res steče kar. Če se napotim, imata oba sestro že tudi svoji družini, že tudi naslednje, kickboksere? Ja, oba. Sara ima dva fanta, jaz imam par. Bomo videli, kaj bo. Jaz ne želim nobenega od njih silt pač v to. Ponudil sem jim, tim starejši, se pravi, zdaj že 4 leta obiskoval Pondo Kuan Pandice, ki je namenjen za otroke tam od 3 do 6 let. Izlačen v Zagorju, ne? Ja, tako, tako, ampak pač tukaj je tudi, bi rekel, pač vzel sem ga sabo, ker jaz tudi poučujem zdaj te mlade, ne, se pravi, sicer iz tekmovanj sem se upokojil, če lahko tako rečem. Ampak kar se tiče pa samih treningov, sem pa zelo aktiven, moram reči, da že kar krepko let poučujem otroke, večinoma njih so tak pač en tak pristni so, niso še nič kaj vmes zlagani ali pa s kakšnimi maskami, tako da povejo tisto, kar mislijo in v bistvu dejansko imam zdaj zadnja leta po 3 skupine, 3 do 6 leta starih so v 2 skupinah, pa potem te prvošolčki, drugošolčki, in je res zanimivo. No? In z veseljem v bistvu hodim tudi nazaj v klub, znanje predajam naprej, tako da je. No, ko smo se nekako pripravili na ta intervju, si dejal, da v družini nekako so ti v zibelko že položili poštenje. Glede na to, da si pa zdaj tudi del politike, v politiki pa pogosto slišimo, da ni ravno veliko
poštenja. Zakaj si potem stopil v politiko? Želiš v politiko prinesti nek drug vidik, pošten vidik? Ja, zdaj to, kar se tiče poštenosti in tega, res, to sta me oba starša kar lepo vzgojila, moram reči. Pa tudi družba, tukaj dam tudi velik poudarek, se pravi starši, apsolutno, tukaj ni dvoma. Potem imel sem vedno družbo okrog sebe, ki ni bilo nekih nepoštenih stvari, tako da... Tudi šport, ki da... No, to je pa tisto, kar sem hotel reči. Delovanje oziroma biti član v klubu, kakršen je bil naš, se pravi Pondokon Zagorje. Čakalo se to borilne veščine? Ja, ampak se pravim, tukaj je disciplina. Ne? In nas so tudi že skozi to, skozi treninge vzgajali. Vedno je bila, se pravi, šola, obnašanje. Tako da to je bila vedno prioriteta tudi samega poučevanja. Ne? Tukaj gre velika zahvala tudi mojem dolgoletnem trenerju Samu Bašlju. On je res, ker se tega tiče, pravi. Alojz Miklavčič in pa seveda tista ekipa, Klemen Juvan, Igor Kajšek, Primož Bračiča, ne, to so bili res. Tako da dejansko skozi to odraščanje postane to rutina. Ne. Zdaj, če pa še... Pa mimo glede borilnih veščin, pa znanje borilnih veščin, ne smeš kar uporabljati, ne, tako izven Ja, to je odgovornost. Ne. Moraš biti... Si lahko hitro kaznovan. Ja, moraš biti tudi osebnostno, moraš biti, se pravi, da se znaš kontrolirati. Ne. To, in mogoče ta samo kontrola, ja. Še nisi uporabil izven ringa. Ne, ni, moram reči, da ni bilo potrebe. Vedno je bila beseda prej tista, ki je zadevo recimo umirila. Super. Tako da, kar se tiče pa zdaj, ja, politike, to je bila pa kar ena taka, na začetek, kar hitra odločitev v bistvu. No? Kako pa je sploh prišlo? Recimo, je bil LMŠ, lista Marjana Šarca, tista prva, ki te je povabila, ali so te že prej vabili? V politiko? Ne, nisem imel jaz prej nobenega povabila recimo v politiko, oziroma sem imel par let nazaj, ko je Dejan sestavljal listo, ampak takrat pač sem bil mlajši in pač dejansko me ta aktivna politika me ni zanimala. Zdaj, se pravim, je bilo pa nekako tako, no, delovanje v lokalnem okolju, priješ do neke točke napredka, kjer nimaš več možnosti napredovanja. Zdaj, jaz sem pa tak karakter, da mi nikoli ni dovolj. Ne. Se pravi, jaz zase, zaradi dobrega počutja, moram delovati na nekih obratih, ali kako ne to rečem. Ne. In sem dobil nek občutek, da mogoče stagniram. Da ne razvijam več neke miselnosti. Si želel nekaj postoriti na lokalni... Tako, politični sceni. Tako, ponudila se mi je priložnost dejansko... Pred zadnjimi lokalnimi volitvami. Tako, sem pa prejel klic, če bi bil pripravljen sodelovati in kandidirati kot občinski svetnik v občini Zagorje. Ne, preko kanalov, seveda, treba je povedati, da imamo tudi pač našega ministra v Zagorju, a ne, in tako se je v bistvu ta zgodba, pa tudi skozi prej še Nina Mavrovič iz Hrastnika, ne, poslanka, Rudi Medved, tako se pravi, ta zgodba lokalne prisotnosti LMŠ-ja se je nekje že gradila prej, ne? In sem pač dobil povabilo, če bi bil pa jaz tisti, ki bi bil pripravljen prevzeti in sestaviti ekipo za lokalne volitve. Torej, brez kakšnih političnih izkušenj, kar sestaviti ekipo, pa predvidevam biti na prvem mestu, ne? Ja, tako. Kljub temu, da so tu preferenčni glasovi, lahko v sistemi ja, marsikaj. Meni so ponudili mandat, da ne poskusim to sestaviti. In si veliko razmišljal? Ja, kar. Ker nisem se nekako mogel odločiti, pa ravno politika. Ne? Ampak potem sem pa dal to na tehtnico, pa smo se malo pogovarjali z prijatelji in določenimi znanci. In sem rekel, zakaj pa ne. In če bi prišlo povabilo, recimo od dveh etabiliranih strank, SDS-a na eni strani, ali pa na drugi strani SD-a, bi se ravno tako odločil? Ali se ti je zdelo to malce manj nekako politično? Ne, jaz bom, mislim, tako je. Jaz bi se po mojem odločil za isto, kar sem se. Ker mi je ta opcija ponudila možnost sodelovanja in podpore na lokalnem nivoju, hkrati
pa mi pustila proste roke. Se pravi, način razmišljanja, ideje, ni bilo, se pravi, neke usmeritve, zdaj pa potrebno tako, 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 tako. Ne? In zato mi je bil to izziv. Mogoče, če bi bilo to drugače, da bi bilo v redu, zdaj so pa pravila takšna, takšna, lahko samo tako, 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 se verjetno zato ne bi odločil. Ker jaz sem pač tudi karakter tak, ker rabim prostor za svoj način razmišljanja. No in potem, ko si to sprejel, si se usedel verjetno za telefon, ne vem, šel na kakšno kavico s kom. Ja, tako. Verjetno, kar ne grejo radi na listo, ne? Ne, smo se kar pogovarjali vmes, ampak s tisto ekipo, ki smo se prvotno pogovarjali, smo jo pol na koncu sestavili. Rekli smo, da ne bomo iskali balasta, samo da zapolnemo listo. 25 v Zagorju. Tako, ampak se nas je nabrali 9. Tistih pravih, ki še danes delujemo, čeprav sem recimo bil izvoljen samo jaz kot svetnik, ampak to je bil za nas velik uspeh. Je veliko manjkalo do... Ne, malo. Malo. Tako da... Je bilo to razočaranje? Ne. Dejansko smo prvič nastopili na lokalnih volitvah, kjer vemo, da ima tudi, se pravi, Zagorje gre naprej visoko podporo, a ne? Vemo, da so ostale politične stranke že dolgo časa na sceni, tako da mi kot bi tem rekel, čisti začetniki, novinci, ki na začetku nismo niti vedeli, kam kakšen papir vložiti, je bil to za nas zelo velik uspeh. No, in grede tudi na tisti tiskovni konferenci, novinarski konferenci, praktično samo jaz iz reportera. Ja, tako je, samo ti. Ni bilo ravno medijsko še takrat, ne vem, tudi stranka nekako niti cena, zanimivo, zaznana. Zdaj, bi bilo verjetno drugače, glede na to, da je to zdaj stranka, ki vodi vlado. Vodi vlado, ja. To je res. Sicer jaz še vedno mečken razlikujem državno politiko od lokalne, ker je le sprememba, ampak jaz mislim, da tukaj, kar se tiče našega področja, je šlo bolj kot ne pol, se pravi, kot oseba, ne, osebno. Se pravi, in... Kdo pa zdaj na lokalnem vodi V tem umestnem času, mi na začetku, ko smo kandidirali za občinski svet, je bila to v bistvu inicijativna skupina. No, zdaj v tem času se je ustanovil, se pravi, lokalni odbor LMŠ Zagorje ob Savi. Verjetno na ključe, no, ampak so me tudi izvolili za predsednika lokalnega odbora. Lahko bi bil tudi, recimo, Rudi Medved, kdorkoli iz tega okolja, ki je član stranke. Ne? Ampak izkazalo se je, da pač ekipo vodimo dobro, tako da se včasih lepo dobimo, pogovorimo, neformalno se pravi, kaj, kako in ekipo, katero imam ob sebi, moram reči, da sem zelo vesel, da imam takšno ekipo, ker smo tako mlajši kot starejši, ampak vsi neobremenjeni s prejšnjo politiko. In to je mogoče tista prednost, da nimaš nekih, vse ne rečem, da je slabo, če imaš ti izkušnje, ampak mogoče drugačen način razmišljanja, neka svežina. No, mogoče pa izkušnj malce več ima pa zagotovo zdajšnji minister, ja, seveda. Rudi Medved, ki je bil del tudi županove ekipe, seveda, prej na njegovi listi. Tako. No, pa kaj tudi lahko... dolgoletni direktor občinske uprave. Tako. Kaj lahko en od 25 občinskih svetnikov v občinskem svetu sploh stori, da je slišan? Lahko stori veliko. Če zna komunicirati, če zna pravilno predstavljati projekte, ideje, pobude sokrajanov, se da storiti veliko. Če si ti oseba, ki je pripravljena na kompromise, na dogovor, na nek, ki je za napredek, se pravi, da pozdravlja dobre predloge in hkrati kritizira slabe, potem lahko dosežeš veliko. Ste LMŠ del recimo vladajočih zdaj vem, stranka oziroma lista Zagorskega župana Matjaža Švagana ima večino. Ne rabi praktično nikogar, lahko sprejema sama odločitve.
Pa kljub temu se mi zdi, da dosti krat išče tudi podporo izven te normalne koalicije. Način delovanja, se pravi vladajoče liste, se pravi Zagorje gre naprej, je v bistvu malce drugačno, recimo od ostalih občin. Se pravi, lista in pač hkrati župan ne vleče večine. Moram reči, da to mi je zelo, zelo všeč, ker dejansko smo vključeni vsi predsedniki v, neke, v neko recimo pogajanje ali kakorkoli in se pogajamo, dokler ne pridemo do neke, kako bi tem rekel, ugodne oziroma sprejemljive rešitve za vse, se pravi dejansko za krajane. Tako da to je, to je ena taka pozitivna stvar, da ob takem načinu delovanja lahko potem tudi eden svetnik nekaj doseže. No in eden izmed tistih projektov, o katerih ste v občinskem svetu veliko govorili, je tudi Ceros. Ne? Tako. Velika zguba, dva direktorja, negotovost, mogoče cenejše, če bi odpadke vozili kam drugam. Kakšno je zdaj stanje? Tu si bil tudi sam dovolj aktivom. Ja, mene je na začetku zmotilo pač to, da, da ja, dva direktorja, zanimivo, ne? Zguba. Pa zguba, ne? Na eni strani, no. Potem pa, se pravi, v tisti čas smo pričakovali neke, neke elaborate, o katerih so vsi govorili, ne? Na koncu je bil pač tisto elaborat zgolj, kot bi na hitro lahko rekel, dajte nam toliko in bomo peljali naprej, ne? Za mene osebno je bilo to nespremljivo. Gledano iz tega, da izhajam iz gospodarstva. Ne? No, za pojasnitev, CERO, spomen Center za ravnanje z odpadki. Ja, tako, to je pač. Tako, v glavnem, veseli me, da, da, da je zdaj tudi Hrastnik umaknut iz Zlati glas, da se je pač zagorski predstavnik je bil tudi izvoljen kot predsednik skupščine CEROZA. Tako da me veseli, da se je ta stvar razjasnila. Direktor je tudi odstopil, se pravi, da je prevzel njegovo funkcijo prejšnji tehnični direktor. In tako, da se je zadeva dejansko obrnila v pozitivno smer iz vidika ravnanja, se pravi, z podjetjem. Tako da dejansko zdaj Ceros sam ne ustvarja izgube in tudi odvaža že tisto nakopičene odpadke. Kaj pa občani? Občani so sicer občutili podražitev, tako, to je, tukaj bom tako rekel, veliko ni bilo za narediti, ker dejansko vsa prejšnja leta je občina Zagorje in ostale družbenice so plačevali veliko nižjo ceno kot vse ostale. Zdaj, zakaj nekdo v tem umestnem času ni ugotovil, glede na to, da so nadzorniki in pristojne družbe, kjer je nadzirajo poslovanja, sploh se pravi družb, ki so v javni lasti, se pravi v lasti občin, da ni ugotovil, da je cena preniska, ne? Se pravi, da to vodi v zgubo. To je ena takšna zadeva. Upam pa, da, da bo zdaj, to je tudi naša želja, da se dejansko razjasnijo okoliščine in da se dejansko cena zniža, ker ta cena, ki je zdaj, je previsoka. Da smo najdražji v, v Sloveniji. Ne? Se pravi, mogoče malenkost, korekcije in bo tudi za vse boljše. Ne? Iz tvojih ust, ja, česa, kako se reče, ja, upam, da bo to uspelo. No, ti si v tem času postal tudi predsednik sveta krajevne skupnosti iz Lake. Šlo je kar precej na tesno. Ja. Nekaj časa sta bila oba v igri z prejšnjim predsednikom sveta, Francem Ravnikarjem. Ampak, če je bilo kje na soglasi, sta zdaj to nekako razrešila in, koliko vem, kar precej dobro sodeluje tam. Ja, ta prva zadeva je bila mogoč, res je bilo vse na hitro. Tudi jaz sem kandidiral za krajevni svet, čist po svojih kanalih, se nisem povezoval ravno z nobenimi, pa željam je bila, da se vključim v skupnost in nekaj doprinesem. Ne? Tako da, po ko sem bil izvoljen, pa izvoljen še v občinski svet, so se pa ostali pogovarjali, kaj, kako, kaj bi bilo recimo smotrno glede na trenutno stanje. Tako da na tisti prvi seji je bilo res glasovanje neodločeno.
5-5, ja, pač en svetnik je manjkal. No, naslednjo sejo, ki smo imeli, je bilo pa z večino, se pravi, dejansko sem dobil vse glasove podpore, tako da, ja, jaz razumem sploh gospoda Ravnikarja, bil je dolgoletni predsednik, ni mu bilo lahko v prejšnjem mandatu, tako da res se je trudil, ampak mogoče ga je ta zadeva res preveč izčrpavala. Ko se je ta zadeva zamenjala, jaz nisem nikoli hotel nekaj obtoževati, tako kot kar nekateri prej je bilo, tako. Mi smo presekali, to je bila tudi moja želja in gremo tu naprej. In tudi z gospodom Ravnikarjem so se potem pogovorila, jaz sem mu objasnil, kaj je v bistvu interes, da ni bil interes, da nekoga odrežemo ali karkoli. No in ko so se zdaj pred časom pogovarjali, sem ga vprašal, no, kako je pa zdaj? Je rekel, super, a ne, pač res. Je seveda normalno je upleten v delovanje krajevne skupnosti, ima naloge zadolžitve, nima pa neke odgovornosti, kjera bi ga izčrpavala. Sploh tukaj lahko govorimo, glede na to, da je kompletno delovanje in občine in krajevne skupnosti zelo povezano z znanjem, se pravi, z računalniško pismenostjo, z poznavanjem in kako poiskati kaj na spletu, tako da... Se dopolnjuje, da. Tako. Praksa pa mogoče malce več tega sodobnega znanja. Ne na zadnje, pa krajani, pa tudi občani mislijo, da tako krajevni svet, pa kot občinski svet, ali pa predsednik, ali pa župan, sta bok in batina, ne? Ja. Po narekovajih. Pa nista, ne? Ne. Ker dobro je imeti tudi kakšno poznanstvo na kakšnem ministrstvu. Ti to, ki prav pride glede na to, da si član vladajoče stranke. Je to boljše? Ja. Recimo, so kakšne poplave? Ja, tako je, ne. Se pridi do vašega ministra? No, če sva ravno pri poplavah pa vodotokih, se pride zelo težko sploh do kogarkoli, ki je odgovoren. Pa si lahko vladajoča ali pa izven parlamentarna stranka oziroma zgolj lastnik zemljišča. Ker vsi poznajo problem pa težave, ampak nekako se otepajo. Se jih ne lotijo. To, kar se tiče vodotokov sploh, ne, tukaj moram reči, da dejansko se srečujemo vsakodnevno s težavami, ampak odgovorni se pa samo izmikajo. Izmikajo odgovorom čemerkoli. No, ti si dal mimo grede na enih prvih sej občinskega sveta tudi izpostavil problematike odlaganja, nasipavanja ob mediji, torej med Kisovcem pa proti Zagorju. Zdaj to nekako stoji. Dodatno se ne odlaga, ampak eno leto je že preteklo takrat. Res je. Kakšen odgovor si dobil? Ja, prvotno je bil odgovor, da je pač stvar postavljena v soglasju z vodnim dovoljenjem, da so pridobljena vsa dovoljenja za to in da to pač nalaga privat lastnik. Pač jaz s tem odgovorom se nisem takrat zadovoljil, no, sem potem pridobil tudi mnenje, se pravi, pravne službe lastnika, kasneje pa tudi tisto vodno dovoljenje, ki pač žal ni, zdaj ne vem, a dejansko stanje ni takšno kot vodno dovoljenje ali obratno, ne, če se mačkem pošalem. Ja, velik problem so takšna, se pravi, takšna dejanja neodgovornih lastnikov. Vemo, kaj se je zgodilo pol julija, ko smo imeli hude padavine, veliko dežja in mogoče na začetku tista moja pobuda, kaj se tam dogaja, ne, ampak če gledam danes skozi to, to predstavlja velik problem, ker vsi ti nanosi, ta spiranja se nekje nalagajo. In zaradi takšnega ravnanja pa moram reči, da ni to samo ta deponija, jih imamo tukaj tudi na Izlakah v Kisovcu tega veliko. Lastniki se ne zavedajo, kaj s tem povzročajo. Dejansko se soočamo z, se pravi, z dvignjenimi strugami, voda avtomatsko maši odtoke kanalizacij, strani države ne dobimo sredstev, se pravi, občina ne dobi sredstev za čiščenje,
država ne poskrbi za čiščenje. In potem se poplavlja. Tako. In tudi gospodarske škode, kot velike. Pri podjetniku, mizarskemu podjetniku. Ja. In tudi so ljudje, ki bi sami očistili strugo, bi imajo mehanizacijo, recimo na kmečkih področjih, kmetijskih področjih, ja. Pa ne smejo. Ne, so omejeni. Treba ne vem, koliko soglasi dobiti. Ogled nadzornika, mnenje, potem zaprosilo za dovoljenje. Potem se je treba ravnati, kako je dovoljenje sploh izpisano, ko dobiš dovoljenje. Ne? Se pravi, in zdaj, ko smo prišli do neke točke, kjer smo imeli en kup težav, pa ne samo naša občina, vemo tudi Koroške in tako, smo prišli do tega, da je pa Arso v nekem členu pa našo not eno vejco in še nek stavek, da je pa tudi lastnik dolžan. Se pravi, je dolžan čistiti, pa ne sme. Se pravi, nek tak birokratski začaran krok. A ne? Lahko na črno, ne? Seveda. Ne? Ampak tukaj smo pa zopet potem omejeni z ribiškimi družinami, potem... Na vsak poseg v strugo ja, je poseg. Tako. Ampak ne, in mesto pa je, da so struge... Struge so in zasute, onesnažene, zasute, nepravilno urejene, zajedajo, uničujejo infrastrukturo, posledično zaradi nas. Ne? In zaradi tega tudi potem veliko udorov tudi na cestah, ja, lokalnih ja, cestah, tako. Ki so pa spet potem v pristojnosti občine, države, krajevnih skupnosti in to je spet začaran krok. Ne? In se vračamo nazaj, ampak koliko ima možnost, dejansko je tukaj 90% človeškega faktorja. In to se nam zdaj vrača. Ne? Zaradi osveščenost ljudi je veliko višja, ki je bila v preteklosti, ampak še vedno je pa nek procent tistih, peč, ki pa še vedno razmišlja, se to lahko odložimo v potok, a ne, in potem imamo, kar imamo. A ne. Upam, da se bo ta praksa spremenila, pa da bodo tudi tisti inšpektori, ki so za to zadolženi, opravili svoje delo, ne pa da se te postopki vlečejo v nedogled. Tako, jaz bom tako rekel, no, sama povezava skupnosti občine, gledam iz svojega vidika, recimo pa vodni nadzornik, nimam težav. Sem navezal dober stik. Težave so potem naprej. Se pravi, nadzornik lahko prepozna in zabeleži težavo, poškodbo, potem se pa ustavi. In to je treba premakniti. Tako, to je treba premakniti. Mogoče prav tudi pristojnega ministra bolj upam. Večkrat bo poslali kakšno pismo. No, ena tistih tvojih, en tvoj uspeh je pa zagotovo tista spravna maša, oziroma ne toliko spravna, ampak spominska sveta maša ob tistem, kar se je zgodilo ob požigu v Orehovici. Orehovici v letu 44, če se ne tako, motim, maja, ja. Ko je bilo požganih, zažganih, obvrženih v ogenj veliko krajanov, domačinov. In mene kar čudi, da vsa ta leta samostojne Slovenije do tega ni prišlo zdaj pa, ne? V nekajšnje maja. Ja, res je. No, jaz bom tako rekel, v bistvu maja, dejansko ta dogodek je bil maja 44, zato je nekako povezano s tem tudi kot krajevni praznik Izlak. Vsako leto je tam spominska proslava, spomnimo se v bistvu naših sokrajanov. Bom tako rekel, no, prišla je sicer pobuda, ampak kar se mene osebno tiče, dojemanje te naše skupnosti oziroma sedanjega časa, ne, se pravi, jaz sem mlajša generacija, ti isto, druge svetovne vojne nisva doživela. Ne. To je bil en tak črn oblak celotne Evrope iz tistega obdobja in sami krajani niso tukaj prav nič krivi, da bi jih še v zdajšnjem času, da se mi leta 2019 ukvarjamo z tem, kaj je bilo, ne vem, leta 44, 45, težko je bilo, hude stvari. Ene, druge, pred, po, med.
Ne? V teh stvareh, tudi to, kar se danes dogaja pač drugje po svetu, to so grozote. Ne? In moje mišljenje je, da tam se spomnimo naših sokrajanov, prav prebivalcev iz Lak, ki so bili na krut način umorjeni, in, ampak vemo vsi, da so bili del naše skupnosti in skupnost takrat je in obiskovala cerkev in hodila na, se družila, so upravljala kmečka opravila. Se pravi, to je bilo tisto slovensko podeželje. In ne vem, zakaj bi zaradi nekih ideoloških prepričanj omejevali nekaj, kar zame osebno ni sporno v nobenem vidiku. Tako da jaz sem takrat vprašal za mnenje in župana, in zveza borcev, in župnika, in krajane. In ni bilo nobenega nasprotovanja. Zanimivo, ne? Prej pa 75 let nič. Tako da smo pač na nivoju smo speljali, v glavnem organizirala se je svečana proslava v spomin naših sokrajanov. Župnik je daroval mašo v Podlipovici, ki je neposredno povezana z Orehovico. A ne? Kasneje je tudi spominska slovesnost na samem lepo urejenem spomeniku, tukaj moram reči, se moram zahvaliti tudi Zinki, ki je res zgledno ureja tisti spomenik, res, ja, tako. Tako da, in jaz moram reči, da sem bil zelo vesel. Živa priča tistih dogodkov, ja, ja, res je. Ki je tudi napisal super knjigo Zamolčane, tako, Anton Urankar. Ja, mogoče je včasih res treba samo en pritisk, da mogoče razmišljaš o tem, kar sva rekla, ne, kaj ljudje potrebujejo. Ne govorimo tukaj o nekih političnih zadevah, ampak zgolj, kaj neka oseba na nekem področju potrebuje. In verjetno se strinja z mano, no, dejal si že, da je ta spomenik res lepo ohranjen, zdrževan, ja. Se strinja z mano, da pa niso lepo vzdrževane medijske toplice. Ne? To pa ja. Je sramota, ne samo nam izlačenom, nam, zagodanom, ampak tudi nam slovencem, kaj ne? To pa za vso gotovost lahko trdim, ja. Res žalost, sploh na vhodu v tako lepo občino, v tako lepo dolino, tiste medijske toplice so pa res rak rana. Moram reči, da mene osebno to zelo moti. Moti me pa še ena druga zadeva, to je pa v bistvu tista, da sem pa do ene točke nemočen. Občinski svetnik, predsednik krajevne skupnosti, ampak si nemočen, da premakneš karkoli. Res pa je, da smo se kot svet krajevne skupnosti odločili, da tacga grdga izgleda, ki je bil, zdaj lahko rečemo, že lansko leto oziroma v začetku leta, mi tukaj ne želimo gledati. Pa nas ne zanima, ali je to lastnik slaba banka, ali kdor drug, ali pa zaenkrat še nobeden. In smo se obrnili na stečajnega upravitelja, pridobili dovoljenje za upravljanje z zunanjim prostorom in zdaj čistimo zadevo, kolikor pač lahko. Vse prostovoljno. Nimo glede še vedno ne. Ja. Dobro, ne? Ja, seveda, to temelji vse na prostovoljni bazi. To čestitljivo, ampak verjetno je treba tudi za to najti neka sredstva, ker to je res sramota, če ga že lastniki zdajšnji ne. Ja, žal pač vemo, stečajni postopki kakšni so, denarja ni. Verjetno pa je, otepajo. Za stečajnika breme. So sredstva tudi za njega. Ja, za njega pa so, seveda, se to je vedno. Ne. Dejansko je imel vmes v upravljanju tudi društvo iz Trbovelj, kjer pač žal svojih obveznosti ne upravlja, kar se tiče čiščenja. Ampak bom tako rekel, no, jaz upam, da se tudi medijskim toplicam obetajo boljši časi. Kako? Tečejo neke aktivnosti, je pa tako, no, same medijske toplice so pa tudi področje, kjer recimo v parku stoji spomenik, prvi spomenik Janezu Vaji Kardovalva Zorju na Kranjskem in
se zelo trudimo, da ta zadeva ne bo propadala. Vemo, da medijske toplice skrivajo tudi Valvazorjev vrelec. 24 stopinj približno. Ja, in upam, da ga bo tudi Zavod za varovanje kulturne dediščine kmalo prepoznal kot našo dediščino, tako da bomo lahko tudi v nekem momentu poskrbeli za ta spomenik in mu hkrati, in hkrati omogočili ostalim pogled v to. Se bomo še kopali v medijskih toplicah, tudi če se bodo drugače imenovali v tej vodi? Upam. Upam, močno upam, no, da se bodo, jaz mislim, no, da zdaj prihaja čas, ko bo te kalvarije z raznimi... S tem delujočimi medijskimi toplicami so nekoč živeli dobro, tudi nekateri podjetniki, nekateri... Seveda, kmetje. Absolutno. Tako da kraj se mi zdi, da zdaj... Absolutno manjka. ...zdaj ne diha več toliko. Ja, neko mrtvilo... Mogoče bi imel tudi Valvazorjev grad, bruševine tega gradu. V drugačnem stanju, ja, da bi se tam več dogajalo. Se pravim, jaz v tem momentu ne moram reči veliko, ker vemo, da stvar je še vedno, ker se tiče zbiranja ponudb, vemo, da je zdaj ponudnik, kateri je bil zdaj aktualen, je odstopil od ponudbe, se pravi, da smo po nekem ključu zopet na začetku. Tako, ampak upam, da se bo ta zgodba kmaj zaključila, če bodo res... kako bi tem rekel, besede ostale takšne, ki so bile dane. No, glede na to, da si član največje vladne stranke, sicer pa ne največje, največje je ja. po številu poslancev SDS, kako gledaš na to prvo leto, ki se je že izteklo, prvo leto delovanja vlade? Ja, seveda, tako kot sem že na začetku rekel, se bolj držim lokalne politike, ampak tako je. No, samo delovanje na začetku se mi je zdelo v redu, tudi zdaj. Vidimo pa, da se ustvarjajo neke napetosti. Seveda, veliko številčna koalicija povzroča pač usklajevanje. Jaz mislim, da... princip oziroma smer, kjer je bila začrtana, je dobra. Upam pa samo, da bodo vsi akterji, tako koalicije kot opozicije, začeli razmišljati v smislu, kaj ljudje potrebujemo. Se pravi, tako kot so se prej dotaknila spomenika Orehovice, bi jaz položil na srce vsem ostalim, da začnejo razmišljati, kaj je dobro za Slovenijo. Bova s tem kar zaključila. Sašo, hvala. To dajo sva posnela v prostorih krajevne skupnosti tako. Iz Lake. Tu imate seje krajevnega sveta. Tako, res je. No, verjetno pa prvič takole na intervjuju. Ja, prvič. Ja. Hvala ti. Igor, hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.